Tisto, kar je pa po mojem ključno, je pa to, da nismo pretirano korajžni. Ne? Varnost in pa prva pomoč sta seveda tudi zelo, zelo pomemben del teh naših izletov. Eno osnovnih pravil je, da povemo nekomu zanesljivemu človeku, če se odpravimo na izlet ali pa v gore sami, kam gremo in kdaj približno pridemo. Ker je pomembno, če se vam karkoli zgodi, če se ne boste vrnili od tistega časa, da bo lahko sprožil reševalno akcijo, ne nazadnje povedal, kje naj vas iščejo, če bi se vam karkoli zgodilo. Tisto, kar pa je pametno vzeti s seboj, pa je v bistvu takšnele vrečka, v katero spravimo nekaj obližev, torej za žulje, nekaj še dodatnih obližev za kakšne morebitne ureznine praske, ki se nam lahko pojavijo. Zelo pametno, dobro je imeti s seboj takle povoj. Zraven seveda spet prije tista že večkrat omenjena ta moja trikotna večnamenska ruta, s katero si lahko imobiliziramo neko recimo poškodovano roko in je vsekakor koristen pripomoček tudi za tako imenovano prvo pomoč, ki jo nosimo s seboj. Ključna je pa potem seveda še je pa telefon, ne, napolnjen, seveda ne prazen, ne, to, na to bodite pozorni, z katerega lahko pokličemo pomoč, 112 je številka, ki nam pride takrat še kako prav. Treba je pa biti nekako dovolj samokritičen, no, da ne uporabljamo te številke za vsako malenkost, ko smo samo malo utrujeni, pa bi se radi raje s helikopterjem peljali v dolino, pa pač pokličemo reševalce, to zveja absolutno ni primerno. Klicanje reševalcev, gorske reševalne službe naj bo res samo za tist vzrok, ko si dejansko ne moremo pomagati. No. Glede živalskega sveta, ki ga srečujemo, recimo kače in medvede, ki so najbolj pogosta vprašanja, ki se pojavljajo, jaz si svoje neko kar bogate gorniške karijere lahko povem samo to, da sem v naših gorah nekajkrat videl tako bolj oddaleč kače, pa so me bolj ko ne zanimale, več se jih nisem prestrašil in me nikako niso ogrožale. Medveda pa nažalost sploh še nisem srečal, pa zelo veliko, več kot pol stoletja že hodim po gorah, prav želim si ga kdaj morda srečati. Pri kačah je tako, treba biti pozoren, celo če pride do pika, ne, je tokrat primerno poklicati mogoče 112, drugače pa ne tega rezati z noži in izsesavati, kot se je to v davnih časih naredilo, ampak nekako počakati na mestu, da pride nekakšna pomoč. Medvedi pa, kot pravim, po eni strani seveda so nevarnost, ne? Ampak zavedati se moramo, da mi udiramo v njihovo področje, ne oni v naše. Ne? Se temu primerno tudi ravnajmo, ne? Ker osebnih izkušenj s tem nimam, lahko samo povzamem tisto, kar svetujejo. Če nekako pridemo v stik z njimi, se zadensko počasi odmaknemo in pustimo, da se pač medved ali pa medvedka z mladiči nekako odmaknemo in gremo po svoje. Ne zganjati panike, ne se pretirano bati, to izkušnjo nekako skušamo čim bolj v miru urediti in bomo lahko seveda to svoje kot eno posebnost, en presežek našega izleta o tem pripovedovali še našim vnukom, ne, kaj se nam je zgodilo. V gorah se kar lahko relativno hitro izgubiš, če nisi pozoren, če nisi pripravljen, če nisi vse tisto, kar smo že prej naredili, ampak tudi če se kaj lahko zgodi. Ne? Ključna stvar je, če se nekako znajdemo izven označenih poti, če ne vemo natančno kam in kako, da ohranimo neko mirno kri. Ne? Skušamo se spomniti, kje smo bili zadnjič na poti, videli neko markacijo in se skušamo vrniti do tja. Ne? Tudi to je ena od stvari. Tukaj potem spet pride zelo prav zemljevidi, ne? Da vidimo, kje približno se nahajamo. Ne? Tisto, kar je pa po moje ključno, je pa to, da nismo pretirano korajžni. Ne? Vsej to bomo pa že še zmogli, pa tudi če je malo megle, vsej to ni nič hudega. Ne? Treba je gore jemati nenazadnje zelo resno. Ne? Zato, da mi nimamo težav, pa še kdo drug. Kakorkoli so lepe, kakorkoli so vsi izleti zelo preprosti, pa moramo vedeti, da v naših gorah na leto umre od 20 do 40 ljudi. Nekaj sto jih rabi še pomoč. In teh stvari, to so stvari, ki niso za podcenjevati.